ključe in ključavnice svet pozna že iz časa pred našim štetjem. Ključ najpogosteje predstavlja varnost in zaupanje, tesno pa je povezan tudi z močjo in odgovornostjo. Včasih so veličino človeka merili po številu ključev, ki jih je posedoval. Pa vendar ključ predstavlja veliko več. Odklepa in zaklepa vrata hiš, skrinje zakladov, metaforično pa tudi znanja in srca. S ključi, ki ne poznajo več svojih ključavnic, bomo v centru mesta Maribor okrasili smrečice in tako odprli vrata v nove dogodivščine. Delovno površino zaščitimo s kartonom ali reklamnim papirjem in si pripravimo potreben material. Potrebujemo lak za nohte ali drugo barvo za kovino, odslužen ključ, rdečo vrvico, škarje, tanek čopič, aceton, vato in dober liter ustvarjalnosti. Barve izberemo glede na počutje ali pa take, ki so nam prijetne in blizu. Najprej cel ključ pobarvamo z eno barvo. Preden ključ obrnemo, se prepričamo, da se je barva na prvi strani dobro posušila, da se nam ključ ne bo prilepil na podlago. Ko je barva suha tudi na drugi strani, ključ okrasimo z vzorci, ki jih nanašamo s tankim čopičem. Čopič med menjanjem barve očistimo s pomočjo vate in acetona. Ko zaključimo, ga očistimo z acetonom in nato še sredstvom za pomivanje posode. Ne pozabimo ključu dodati še vrvice za obešanje. Po želji ga lahko okrasimo še z mašnico. Vabljeni, da v decembru obesite svoj izdelek na smrečice v mestu. Okrasimo Maribor skupaj. Skupno okraševanje novoletnih smrečic naj bo varno, zato upoštevajmo varno razdaljo in vse predpisane ukrepe NIJZ.